Na strani, ki nasprotuje cepljenju, so v ospredju zastrašujoče zgodbe o škodljivih učinkih. Jaz sem zdravnica več kot 40 let v svojem življenju, dobro, sem psihiatrinja, to sem na začetku povedala, sem se srečala z nekaj posledicami cepljenja. Največkrat so to bile lokalne rdečine, mala buškica, ki je po 3-4 dneh umrla, in srečala sem tudi dve resni posledici. Obe sta bili povezani s cepljenjem proti črnim kozam v času, ko smo bili mi maturanti. Veste, kdaj je to bilo? Najbolj pogosta posledica so seveda imunske okvare, ki se seveda lahko kažejo od alergičnih reakcij, se pravi vseh mogočih preobčutljivostnih reakcij, pa vse do avtoimunskih bolezni, oziroma izbruha. Potem so tukaj encefalitisi, pa tukaj so meningitisi, pa tukaj so razne okvare živčevja, ko se potem težave začnejo z gibanjem. Najbolj pogost stranski pojav je, da preprosto dobite bolezen, pod kateri ste bili cepljeni. To je še največja verjetnost. Ne. Vedenjske motnje, ne. Razvojne motnje pri otrocih, epilepsije, krči, potem je avtizem in tako dalje. Mislim, vnetje sklepov, prebavne težave, večina pojavov pride precej zamikom in ljudje ne povežejo tega. Ne. Tudi ko sem bila varuhinja človekovih pravic, bilo tudi takrat nekaj predlogov proti obveznemu cepljenju in seveda zato razumem in v tem vas podpiram, da se dobro regulirajo poti za odškodnino v primeru, da do nekih trajnih posledic po cepljenju pride. Register stranskih pojavov po cepljenju je pasivni sistem, kar pomeni, da zakon o nalezljivih boleznih je naložilo dolžnost poročanja zdravnikom, ki cepijo, vendar je to pasivno. Ne? Se pravi, če poroča, potem bo to ta register poročilo dobilo, če pa ne poroča, potem pa pač ne bo. Tako da to večina držav ima pasivne sisteme, to morate vedeti. In ocenjujejo jih na, kako bi rekla, učinkovitost poročanja približno nekje med 1 in 5%. Zdaj, kaj je v tem pomanjkljivega, to se ne bom spuščala, ampak če je cepljenje obvezno, potem je država za škodljive posledice odgovorna. Če ni obvezno, potem te odgovornosti tudi ni. Zelo preprosto povedano, ampak tako jaz kot zdravnica to razumem. Trenutno veljaven zakon o nalezljivih boleznih ima predvidene odškodnine, vendar mislim, da to nikoli ni zaživelo v praksi. Nimamo niti službe, ki bi se s tem ukvarjala. Ne raziskujejo, ne iščejo, ne poskušajo popraviti škodo, ki so jo naredili za tem medicinskim posegom. Ne? Na vse zadnje imamo samo register in tukaj se konča. Ne? Ni druge zbire, kot da se en od staršev, kar je običajno mama, popolnoma posveti otroku in njegovemu zdravljenju. Ne? Oče pa neprestano služi denar, da si sploh vse to lahko privoščijo. In to so stroški, ki grejo v 100 tisoč evrov za vse mogoče raziskave in za terapije, vozijo jih v Ameriko, vozijo jih po Evropi in tako dalje. Mislim, res tragične zgodbe. Praktično vsak dan dobimo v naše ordinacije poškodovance po cepljenju, tako da zelo težko bi ovrednotila to številčno, ampak definitivno so 100 tisoči. Sam zdaj, ali je to 100 tisoč, ali je to 200 tisoč, ali je to 300 tisoč, težko reči, ker res nikče to uradno ne beleži. Ne.